za flašeru iz repom. Jebi ga. Kada u bistvu... Čak. Listek vam tuki. Se pravo, Dracula, treti, škoda, kar ni noč, pa ni mgle, pa stroboskop, ampak bomo pod soncem vlad merki. Tam živi, da po nočka stopaš iz srbe zagledaju oči. Nazaj na moje pot, pre samo zagledam kočijo šešćernih konjov, kapiča se bolijo. Kočija se ostav, novega ni not. Prazna kočija, dva metra zgodna vgod. Stopam not, ko se skup se je začel. Zašnjel mi razum, mi je preoblikuje se mi skalpel. Cirkus mi je po polnoči. U kočiji sedim, kad se svetil se oči. In pa se dogaja, on je pršil moj telo. In kar kol bo hotel, da ne bom jaz naredil tako. Čez onka sem se gledal, gor na griču grad. V črnih oblakih, ljubo, ka si je vzad. Če zasliš pič, kočija se ostav. Stopam ven, sumrak me je obdal. Pred mano prepad, in čez je most. In edina potka vodna ograda, je čez temen gost. Hodem po gozdu, vsem ima naprej. Moram pridet kega tam, čaka me vse. Pred sabo se gleda skriven rov. In po nemu vse do grada sem pršel. V grnuče na pašu, stopam na dokled. Kde bi si tukaj živel, že več kad si sem šled. Pogledam gor in ura mi je po noči. Tile dogaja čudne stvari. Noktik, za te je pogan pa se gloč. Subeto bitja Dracula in roki drži nož. Vigna ga pred sabo na nebo topla kri. Da se vse za svet ga nekaj pride v moje oči. Čez oči od Dracula na svet kati. Zemlje v krsta se odpre. Moja duša je nazaj prišla. Po več kad ti so v čletih ne kriče me iz sna. Dracula, Dracula, ja sem tvoja duša. Stopam ban iz krste i zasvetio se mi oči. 1806, Dracula, šest žvi. Dracula, Dracula, ja sam tvoja duša. Tvoja duša je Dracula. Dracula, sem zombi, bitch, motherfuckers, jaz sem zombi, tako da jebi ga, ja, videl sem te, najprej ti je bilo všeč, ko sem repil, pa ven, ja, pa si to sam to ponavlja. Kaj da bomo zdaj?